Film je začel nastajati, ko je Thomas A. Edison prvi zložil več posameznih fotografij na perforiranem filmskem traku. Tako je prvi pravi film Edison svetu predstavil v kinopodobnem prostoru z bratoma Lumière 18. decembra leta 1895 v Parizu. Leta 1903 je Francoz George Méliès, ki je posnel prvi igrani film Potovanje na Luno po romanu Jules Verna. Méliès, ki velja tudi za izumitelj znanstveno-fantastičnega filma, je že uporabljal posebej izdelane filmske kulise in trike. V zgodnjih 1890-ih sta Edison in Dixon oblikovala prototip zvočnega filmskega sistema, imenovan kinetofon, predhodnik kinetoskopa, gramofon s priključenimi cevmi za ušesa za predvajanje nesinhroniziranega zvoka. Projektor je bil priključen na fonogram s sistemom škripca, vendar je prišlo do težave pri sinhronizaciji. Uradno je bil uveden leta 1895, vendar se je kmalo izkazalo za neuspešno, saj konkurenčne, bolje sinhronizirane naprave so se prav tako začele pojavljati v istem času. Prvi znan in edini preživeli film z živo posnetim zvokom je bil test kinetofona, Dixonov eksperimentalen zvočni film, ki je trajal 17 sekund. Prvi celovečerni zvočni film je nastal leta 1927 z naslovom Pevec jazza. V glavni vlogi pa je nastopil takratni popularni pevec Al Jolson. Zvočni filmi so potem, ko jih je publika že sprejela, popolnoma zacenčili neme, tako da se je za veliko filmskih zvezd nemega filma kariero kmalo končala. Kmalo po iznajdbi zvočnega filma so se v filmski umetnosti pojavili različne filmske zvrsti, ki so se zelo razlikovale od igranega filma. Tako se pojavijo dokumentarni, risani in lutkovni film. Bolj se je razcvetel risani film, ki ga je oživil Walt Disney. Za mlade so ustvarili še danes znane živalske karikature, kot so Miki Miška, pes Pluton, Racmanjaka ter mnogi drugi. Te liki so se večkrat učevali iz človeških napak, za mlade so začeli ustvarjati tudi lutkovni film, ki pa ni bil enako priljubljen kot risani. Vedeti moramo, da dan danes film poleg sigurne komponente vsebuje tudi svojo zvočno podobo, ki obsega tri elemente,
glas, glasba in šume. Na tehničnem pogledu so v zgodovini uporabljali tri postopke za snemanje zvoka, fonografskega, optičnega in magnetnega. Filmska glasba je zvočna podlaga za film. Razmerje med filmom in glasbo je bilo tesno v vseh obdobjih filmske zgodovine. Filmska glasba pa je v mnogočem odpirala nove možnosti sami glasbene umetnosti, saj so v filmskih partiturah skladatelji že v zgodnjem obdobju filma uporabljali zvočne efekte.